Zdaj, odločila sem se tokrat za tematiko promocijo zdravega življenjskega sloga med vzgojo za zdravje in manipulacijo zdravja. Tako, mogoče tokrat ta tematika ne bo ravno zelo, bom rekla, z filozofskega stališča, tudi no, nekaj vprašanj, ampak predvsem z vidika pedagogike, vzgoje in pa tudi zdravstva, ne? Torej, če nadaljujem prejšnjo prezentacijo z vidika dopinga v samo zdravje, s tem, da se v današnji predstavitvi bolj osredotočam na gibalno aktivnost za zdravje, torej šport za zdravje, rekreacijo, ne pa toliko za zdravje vrhunskih športnikov, ne? Torej šport kot gibanje za zdravje, ne? In če se najprej vprašamo, kaj sploh je zdravje, ne? Kaj nam pomeni zdravje oziroma kako ga lahko definiramo. Tukaj je ena misel izpred nekaj let že, da zdravje naj bi bilo pač vse, kar posameznik prenese s seboj ob rojstvu, vse naše dispozicije, telesne, duševne, torej kognitivne, motorične, socialne, čustvene in pa tudi, kar kasneje prispevamo v danem okolju, ne? Torej, zdravje ni nekaj stalnega, kar nam je dano, ampak se spreminja. Torej, in če tako gledamo v najširšem pomenu besede, je to pravzaprav naše prilagajanje na okolje in na nove, vedno nove in nove življenjske razmere, v katerih smo. No, ampak vsekakor brez zdravja ni življenja, ne? Ni obstoja posameznika in civilizacije. Če pogledamo, tule sem dala, kot se verjetno se vidi, takole zdravo, ne? Je mariborski pozdrav, živijo ljudje centralne Slovenije, ne? Vse te pozdravi izražajo bodimo zdravi, ne? Torej, vzpostavlja samo življenje in zdravje v samem že pozdravu. In zdaj, zdravje že da, ne glede na to, z katerega zornega kota, z filozofije, antropologije, medicine, sociologije gledamo, zdravje ni samo odsotnost neke bolezni ali pa neko brezhibno stanje nekega vrhunskega, bom rekla tako, telesnega funkcioniranja, ampak je širši spekter, ne, ravnanj in tudi stanj, ki so povezane z nekim zadovoljstvom tudi, ne. Torej, lahko smo mi odlično, izjemno zdravi, ampak se ne počutimo tako, ne, in ne občutimo tega občutka blagostanja, ne. Torej, zdravje, povzela sem nekaj definicij avtorjev, kjer, kot vidite, recimo iz Komadina, ne, piše, da zdravje ni samo, v bistvu je boriti se proti boleznim, ampak je tudi samo pomoč, ne, domača oskrba, kako, zdravstvena pismenost, kako si, kako najti pomoč, ko jo potrebujemo, ne, kje jo najti, ne, ta je danes še ob današnjem zdravstvenem sistemu, ki so ena ključnih, ne, da se znamo kontaktirati oziroma obrniti na prave vire pomoči. No, in recimo Koširin Mencej opisujeta, da gre tudi za lastno odgovornost, torej odgovornost posameznika do lastnega zdravja in pa razvoj zdravilstva, ker zdravje ne pač je vrednota, ne. No, in tudi po javnomnenjskih raziskavah zdravje je ena izmed glavnih vrednot. No, Stergar pa piše tako, da je pomembna sama kultura zdravstvena, ne, torej sam odnos do zdravja, motivacija za lastno zdravje in usmerjenost miselnosti v korist zdravja. Torej, ne, da ne gledamo pri zdravju samo, ali pa tudi pri zdravju športnika, da je to samo odsotnost poškodb, a ne, da je takrat zdrav, ampak da je usmerjenost k njegovemu čim boljšemu počutju, recimo, ne, k čim boljšemu telesnemu in duševnemu počutju in s tem k doseganju čim boljših rezultatov. Pri oblikovanju interesa za zdravje, ne, se tudi strinja Svetovna zdravstvena organizacija, ki pravi, da ta interes te spremembe v miselnosti je možno pri ljudeh doseči samo z vzgojo in izobraževanjem, ne, torej s pedagoškim pristopom. Kajti tudi v bistvu sama ozaveščenost športnikov, če gledamo z vidika dopinga, ne, ki je škodljiv za zdravje, naj bi se dosegla, torej posameznik lahko in ostane zdrav, torej da, s tem, da sam varuje svoje zdravje, lastno zdravje in k temu torej ne bi prispevalo vzgojno-izobraževalno delo. No, in sigurno so k tej miselnosti prispevale raziskave, ki so ugotovile, da je življenjski slog, torej naše ravnanje,
neposredno povezano z zdravstvenim statusom. No, tule je nekaj fotografij raznega področja vedenjskega sloga, torej kajenje, prehrana, alkohol, spanje, duševno zdravje, samo obremenitev z delom, te tekočine, gibanje, šport, prosti čas. Ne. Vse to poravnanje je povezano z našim zdravjem, ne? In seveda glavni razlogi, to tako Svetovna zdravstvena organizacija utemeljuje in navaja za smrtnost v današnjem času. To je največkrat zaradi srčno-žilnih obolenj in pa zaradi rak in pa potem tudi diabetes, ne, in debelozno. To v bistvu glavni razlogi. Je ravno neustrezen življenjski slog. Ne? Zato se toliko in toliko milijard pač tega denarja vlaga ravno v te aktivnosti, spremembe življenjskega sloga pri posamezniku. Gibanje, da je potrebno skrbeti za svoje zdravje, pa se je začelo z Otavsko listino, ne, v Otavi, v Kanadi, leta 1986, no, kjer so zapisali termin promocija zdravja, health promotion is the process of enabling people to increase control over and to improve their health. Ne. In ta listina je rekla, posamezniki so tisti, torej ljudje, so tisti, ki imajo moč nad svojim zdravjem in katerih odgovornost je tudi, da izboljšujejo svoje zdravje. Ne, če gledamo torej športnika, on je tisti, ki je najbolj odgovoren za to, da se mu nič ne prepeti in ne, nobena poškodba in da tudi doping ne vpliva na njega. No, ampak kot smo videli iz prejšnje predstavitve, je to veliko vprašanje, ne, ki je tukaj sistem in pravila, ne, torej še drug sistem, ki obdaja nekoga, ne, v katerem funkcionira. No, ampak Otavska listina je na zelo močnih pobud bila postavljena in postala je tudi pravzaprav temeljno politično vprašanje v zahodnem delu sveta, zato kajti nekako je sprožila, da se je ta promocija zdravja vključila v vse pravne akte in če danes poznate zakonodajo čisto splošne na delovnem mestu, ne, promocija zdravja na delovnem mestu je uzakonjena v vsaki instituciji v Republiki Sloveniji. Torej vsaka institucija, vsako podjetje, vsaka šola, javna ali zasebna, mora izvajati promocijo zdravja na delovnem mestu za svoje zaposlene. Postavila je promocijo zdravja na mesto temeljnih človekovih pravic, ne, torej da je potrebno vsakemu posamezniku biti tako kot mir, ugodne razmere, ne, torej v skladu z deklaracijo o temeljnih človekovih pravicah in svoboščinah, je enako tudi zdravje ta temeljna pravica. Tri področja so bila izpostavljena: zagovarjanje zdravja, omogočanje in pa posredovanje. Torej, kot rečeno, ne, je zdravje del okolja, v katerem smo, in je potrebno zato vplivati tudi na samo okolje, ne, torej na politiko, na zdravstveni sistem in zagotoviti te temeljne pogoje, kot so mir, stanovanjske razmere, izobrazbo, prehrano, stabilen ekonomski sistem, oskrbo z naravnimi viri, socialno pravičnost in enake možnosti za vse. Torej, vsem ljudem, ne, omogočiti, da bodo torej imeli te možnosti, hkrati pa tudi jih spodbuditi, da bodo sami odločali o svojem zdravju in prispevali k promociji. Ne. Tako, zato, kajti, če smo zdravi, je listina poudarila, lahko delamo tudi drugo. Ne. Torej, lahko imamo službo, lahko se v prostem času ukvarjamo s stvarmi, ki nas zanimajo, in zato to je ključni dejavnik kakovosti življenja. Ne. To so področja, ki so v sami listini opredeljena, no, ampak jaz danes želim še posebej poudariti področje razvoja posameznika. Ta namreč govori o vzgoji za zdravje, ne o tem, da je potrebno ljudi izobraževati in vzgajati, kako naj živijo zdravo, tudi na področju gibalne in športne aktivnosti. Torej, kakšen šport, kakšne gibalne aktivnosti so potrebne in pomembne, da bi lahko, ne, da ohranimo oziroma v skladu z priporočili po raziskavah ohranimo ta nivo pogostnosti, intenzivnosti, ne, torej dovoljšno gibalno aktivnost za naše telesno in duševno funkcioniranje.
No, ob tem pa seveda, kot vidite, so področja tudi zasnova politike, okolje, sodelovanje javnosti, družbene skupnosti, ne vseh deležnikov, in pa preusmeritev iz medicinskega, torej iz vidika iskanja bolezni, v sam vidik krepitve zdravja. Torej, mi smo zdravi, ampak lahko smo pa še bolj zdravi, ne, je bilo njihovo osnovno vodilo. No, in s tem se pojavi torej ta promocija zdravja, zdravstvena vzgoja ali vzgoja za zdravje, ne, so termini, ki so se nekako v zadnjih, torej od same listine, ne, od leta 86 do danes uveljavljajo. No, najnovejši je vzgoja za zdravje. Vsak ima svojo zgodovino in svoj pogled, malo drugače se tudi razume, ampak na splošno gre v angleškem jeziku za health promotion and health education, ne? Torej izobraževanje, vzgoj in izobraževanje ali pa za promocijo. Zdaj, promocija je ta, kot je listina zasnovana širše, vključuje tudi politiko, tudi samo ergonomsko okolje, finančne vire, torej za zagotavljanje zdravja, tudi zdravstveni sistem in pa tudi naravne vire, ekologijo in tako, medtem ko vzgoja za zdravje se pa nanaša predvsem na posameznika. Na tisto, torej kot zadnje vprašanje tule, kaj naj posameznik izbere, zakaj ravno tako, da bo ohranil lastno zdravje, ga uči torej vzgoja za zdravje oziroma zdravstvena vzgoja, ne? Zdaj, med samo zdravstveno vzgojo in vzgojo za zdravje ni bistvenih razlik, tule sem povzela neke definicije, ampak če boste dobro malo pogledali, preleteli, se vidi, da je precej podobno. Torej, obe sta definirane kot trajen proces od rojstva do smrti. Vsako življenjsko obdobje ima svoje posebnosti, svoje značilnosti. Kaj ne bi bilo, recimo, v obdobju otroka, ne, je to predvsem telesni in motorični razvoj, ne, ko se razvija potem v adolescenci, čustveni, spolni razvoj, ne, torej socialni razvoj pridejo bolj v spredje. Torej, potem pri starostniku so zopet, potem pri odrasli dobi, pri starostniku, ne, vsako življenjsko obdobje ima določene tudi tveganja za bolezni. In če za en tak primer, ne, starejši ljudje je možnost padcev, ne, so kronične bolezni in tako. Tako da vsako obdobje ne bi se osredotočalo zlasti na te rizične dejavnike. In pa seveda se ta zdravstvena vzgoja spreminja. Ne. Tisto, kar je veljalo pred 100 leti, da je dobro za naše zdravje, je drugače kot pred 50 in kot danes. Torej, kaj sploh je, kakšno vedenje oziroma kakšen življenjski slog je primeren oziroma najboljši za zdravje posameznika, se spreminja skozi čas in skozi spoznanja raziskav, pa tudi skozi odnos družbe in politike in oblasti. Ne. Ampak ključno za obe je, da gre torej za posameznika, kako se on odloča v zvezi s svojim zdravjem, da ima on to moč, ne, da je aktivni, torej da je subjekt v tem odločanju, ne samo objekt, ne, in da se tudi spreminjajo njegova stališča do zdravja in zdravega življenjskega sloga. Zdaj, bistvena razlika pa je v poimenovanju, torej zdravstvena vzgoja bolj temelji na vidiku zdravja in se uporablja tudi v zdravstvenih ustanovah, vzgoja za zdravje pa bolj poudarja ta proces vzgoje, ne? Torej spreminjanje stališč, vrednot, vedenj, ne? In tako. Ampak dejansko gre za vsebinsko, no? Gre za podobno stvar. Če izhajamo zdaj iz vzgoje, ne? Torej, če moramo privzgojiti nekomu zdrav življenjski slog, ne? Torej, kako to naredimo, ne? Torej, kaj je sploh vzgoja? Skozi zgodovino, preteklost se je vzgoja vedno definirala kot namerna dejavnost, zavestna dejavnost vzgojitelja v smislu nekih vrednot, prenosa vrednot z namenom izboljševanja človeka kot samega, njegove osebnosti ali zaradi ohranjanja njegovih dobrih strani ali pa zaradi obojega hkrati, torej izboljševanja in ohranjanja. Torej, na levi strani, mislim, tole so nekaj ključnih značilnosti, torej vedno namerna, zavestna, ki gre proti cilju, ki je določen, temelji na interakciji, vzgoje ni brez odnosa, torej med tem, ki vzgaja, ne, vzgojiteljem in med, ne, torej, če bi rekli, med trenerjem in športnikom, vedno je ta interakcija
Njima pomembno je, da je pri vzgoji, da je ta naš subjekt, da je ta, ki se vzgaja, aktiven, ne? Da prispeva k temu procesu, da ima lastne želje, aktivnost, motiv in potrebe. Vzgoja je vedno odvisna od družbeno-zgodovinskega konteksta, ne? In zato je vzgoja se spreminja. Kaj je pravilna vzgoja, kakšna je najbolj, ne? Torej, gre skozi zgodovino, od vse, sej, zdaj, kadarkoli začnemo, ne? Torej, ampak sigurno so te tokovi različne vzgoje, ki se kažejo od tega vzgoja je palica, ne? Če se še ne, 100 let nazaj, pa še več, no, 150 spomnimo, pa potem do reformske pedagogike, ne, ki pa izhaja iz potreb otroka, ne, torej Rousseau recimo, ne, in kot predstavnik, ne, in pa pač socialno kritične vzgoje, ne, kot vzgoje kolektiva, skoraj skozi vedno vsako družbeno obdobje, ne, ima neke svoje usmeritve, ne. Vzgoja ponavadi poteka skozi vsa področja, torej kognitivno, čustveno in pa vedensko področje. Ne? To je njena ključna značilnost. Torej, samo znanje o zdravju, kaj so sploh zdrave vsebine, potem čustva, stališča do tega in pa sam vedenje, torej kako pa ravnamo. Zdaj, vprašanje je tudi education v angleščini, ne, samo ena beseda, v slovenščini pa imamo vzgojo in izobraževanje. Zdaj, v čem je razlika? Pisana, mogoče tudi tu je, recimo, tudi nemški izraz, Bildung, ne, ki pa ima v prevodu to izobraževanje, vendar ima vzgojne razsežnosti, ne, tudi estetski in etični značaj naj bi se oblikoval pri posamezniku. No, v Sloveniji, v našem jeziku, jezikovnem prostoru, ločimo torej izobraževanje kot proces pridobivanja neke izobrazbe, predvsem pa znanj in dejstev, ne, ki je praviloma gre bolj za teoretično znanje, ni pa nujno, lahko je tudi praktično, in pa temelji na kognitivnem, ne, funkcioniranju, torej rezultat je vedno izobrazba. Medtem ko pri vzgoji gre pa za proces oblikovanja in pa samooblikovanja osebnosti, ne. Torej, osebnost in ožji pomen tega procesa gre pa vključuje oblikovanje moralnih vrednot, prepričanj, stališč, odnosa do sveta, idejnega pogleda, torej svetovnega nazora, različnih kulturnih, higienskih in delovnih navad. Ne? Torej, kar je nekaj zdravo pri nas, mogoče ni poimenovano zdravo v drugih kulturah. Ne? Tudi gre za oblikovanje motivacije, volje in čustev. Ne? Torej, vzgoja predvsem nagovarja afektivno, konativno, aksiološko področje osebnosti. Ne? To je ta bistvena razlika med enim in drugim, ampak sigurno za ravnanja, da prije do tega tretjega dejanja, pa je pomembno, da imamo tako znanje o zdravju kot pač stališča, da ravnamo v to smer. No, pri vzgoji pa veliko krat tudi slišite za besedo v bistvu manipulacija. Ne? Kakšna je zdaj razlika med vzgojo in manipulacijo? Če govorimo o zdravju, da nas nekdo prepričuje, ne, da mi spremenimo življenjski slog, naprimer, jaz, mi imamo vsi tudi danes zbrani sigurno visoko vrednoto do športa, do gibanja in se s tem ukvarjamo, nekdo drug pa mogoče ne. Ne? Mogoče dosti krat ne, tako bolj bil za televizijo, ne, pa tako, ne, tako da, ne, tako kako prepričati, ne, da je to na nek iskren, odkrit način, ne, je to vprašanje. Zato se dostikrat pri vzgoji postavlja vprašanje, ali je res ta vzgoja res lahko iskrena in odprta, ali ta je tudi manipulacija. Zdaj, glavna razlika med njima je, da je pri manipulaciji ne gre za upoštevanje potreb udeleženca, ne? Torej, da ima manipulator svoj cilj. Svoj cilj, ki ga želi doseči, svojo korist in vstopa v ta odnos jaz in ono. Ne? Tukaj je udeleženec samo predmet za dosego cilja manipulatorja. Ne? Torej, cilj je vnaprej določen, je premišljen, je izbran, vendar ni pa poznan udeležencu. Ne? Ta ga ne poznam, je prikrit, in pravzaprav je koristen predvsem za manipulatorja. Ta pa to igro vodi tako, da tudi manipulirani, ne, se nekako
prevzame ta cilj manipulatorja in ga pravzaprav ne loči od svojih potreb, ne, postane to tudi njegov cilj, ne, misli, da je dober za njega. Ne, in temu rečemo tudi dosti krat ukradla duša, ne, ko je pač manipulator z nekom ravna pač v smislu svojih potreb, hkrati pa niti mu ni mar ali pa kakorkoli ne upošteva potreb udeleženca. Ne, in s tem seveda posega v njegovo integriteto. Ne. No, zdaj pravijo nekateri avtori, ne, da je določena manipulacija pozitivna lahko, ne, vendar drugi pa se temu ostro nasprotujejo, da ni pozitivne manipulacije, da je vedno to izkoriščanje in zavajanje. In ko manipulirajo z reklamami o zdravju, medijskimi, če boste odprli katerokoli revijo, se vam hitro lahko pokaže na eni strani članek o zdravju, ne, recimo o spanju, kakovosti, na drugi strani pa neka prodaja industrijskih nekih dodatkov prehrani, ne, ki vprašanje, koliko so zdravi oziroma koliko je dobro, da to na lastno pest uživamo. Torej, ta manipulacija s čustvi, s slikami in to je zelo prisotna v medijih. Pri posamezniku vsaka manipulacija povzroča občutke manjvrednosti, ne, zato je nehumana in neetična. Manipulator pa je to njegovo ravna, mislim, po tej psihoterapiji, nekako po tej psiholoških terapijah, no, ne bi bilo pač izhajati iz njegova egocentrizma, ne. In preventiva je samo pač kritično razmišljanje. Torej, kritično razmišljanje in poznavanje različnih znanj kognitivnih, ne, torej ozaveščanje teh ravnanj. No, ampak področje zdravja je res neko tako občutljivo področje, vsi ga potrebujemo, ne? In zato je na mestu to vprašanje, ne, kam vzgajamo in kje potem lahko nastopi že manipulacija oziroma prenos naših lastnih vrednot o zdravju na otroke, ne, oziroma mlade, ki se še razvijajo. Zdravje je od Otovske listine naprej zelo prodrlo v šole. To je nekako celo politična propaganda, velikokrat, ne, imamo tako imenovane zdrave šole, celostni pogled na ta promocijo zdravja, ne, torej pomembno je, da je zdravje prisotno v šoli in tako. Zdravstveni sektor celo del odgovornosti za zdravje mladih nekako prenaša na šolski prostor. Samo spomnimo se obdobja koronavirusa, ko so učitelji v osnovnih in srednjih šolah sami testirali otroke, ne? Čeprav pravzaprav niso bili oziroma niso izobraženi zdravstveni delavci, ne? In so se potem preučili, ne? In tako sploh na začetku, ko je bilo to samo še ko še ni bilo teh samotestov, ne? Zdravstva. Ampak vseeno, mogoče skozi zgodovino, kot zanimivost, da povem, vzgoja za zdravje ni noviteta v šolskem prostoru. Razvijala se je že v Šparti, ne, ko je bila predvsem telesna vzgoja zelo pomembna, ne, torej šport, ne, za obrambo in v vojne namene. No, potem pa tukaj velik prodor je naredil Jan Amos Komenski kot pionir didaktike in tudi ključni za razvoj osnovnega šolstva v Evropi, kot ga še danes imamo in poznamo. On pa na zdravje ni gledal samo z vidika urjenja in telesa, ne, torej same gibanja, pač sigurno to je pomemben del, temveč jo je razumel širše, v smislu doseganja uravnoteženega, zmernega življenjskega sloga, ne? Torej ravnoteže med delom in počitkom, med skrbjo za zdravo prehrano in tudi za uvedbo higiene v šolah, ne? Se je takrat zelo zavzemal. No, velik prodor za njim je delo nadaljeval John Locke, ki je iz Veliki Britaniji, ne, ki je priporočil, da naj si otroci utrdijo telo, naj bodo vsak dan v vsakem letnem času precej na zraku, varujejo naj se začimb in opojnih pijač in naj gredo zgodaj spati. Ne? In on je tudi takrat pač izrekel to misel zdrav duh zdravem telesu, ne? Ampak kot vidite, je zelo poudaril skozi to drobno misel, ampak vse spanje, tveganje, uživanje alkohola, torej vsa ta temeljna področja, ki jih imamo še danes na področju zdravega življenjskega sloga. No, in v zdravi šoli
Torej, ko govorimo o zdravju v šolah, ne, so pomembni tako učitelji, zlasti učitelji športne vzgoje, učitelji biologije, naprimer, razredni učitelji. Ne, no in cilj v večini držav je, da otrok naj se zdravo razvija, telesno in duševno, in naj dosega čim boljše učne rezultate v šoli. Medtem ko pri zdravstveni delavci, ki po mnogih državah tudi vstopajo v šolski sistem, kot šolske medicinske sestre, zdravniki, ne, ali pa profesori zdravstvene vzgoje, no, pri njih pa je bolj v spredju ocenjevanje biometričnih izidov, torej odkrivanje bolezni, ta presejalni programi, ne, ki so tudi pri nas, pri nas se še vedno vodijo v zdravstvenem sistemu izven, ne pa toliko v šoli. No, in leta 2016 je Rossi izvedel zanimivo raziskavo, kjer je spraševal, ali so zdaj učitelji zdravstveni delavci, ne, koliko se počutijo kompetentne za izvedbo teh vsebin, in kot vidite, 43% jih je odgovorilo, da se čutijo kompetentne. Ne, torej, bomo rekli, slaba polovica, večina med njimi pa je menila, torej skoraj 80%, da pa so te vsebine pomembne in nujne v šoli, torej da se tem vsebinam ne moremo izogniti. Ne. Ker najprej otrok, preden pristopi k pouku, preden se sploh lahko zbere za delo, so pomembne še so, je dosti pomembne, mislim, mora biti te osnovne potrebe zadovoljene, torej samega prehrane, spanja, gibanja. Ne. Torej je to neposredno povezano s šolskim delom. No, ugotovili so pa tudi, da je s tem odnosom zelo povezan tudi lasten odnos do zdravja in življenjskega sloga. Bolj, ko so temu posvečali pozornost, tudi več teh vsebin so dajali v pripouku. Ne. Vsekakor, kot prej omenjeno, ne, je politika tule posegla v sam sistem, ker je rekla, vključite zdravje v šole, zato da bomo ohranili boljše zdravje prebivalstva in znižali stroške zdravstvenemu sistemu. Vendar tako spreminjanje zahteva tudi dodatno izobraževanje teh, ki to izvajajo, zlasti torej učiteljev, profesorjev športne vzgoje, razrednega pouka in biologije, ne, kjer se te vsebine v največji meri pojavljajo, in pa vključevanje tudi specializiranih strokovnjakov. Ne, prav diplomantov, ki bi se bolj lahko poglobili v samo vzgojo za zdravje. Ne. No in zdaj vam pa želim predstaviti še za v zaključnem delu eno raziskavo svojo v tem letu narejeno na učnih načrtih. Torej, pregledali smo, zanimalo nas je tukaj, kako so te vsebine, torej kako so sploh izobraženi učitelji, ja, na tem področju. No in smo pogledali vsebine učnih načrtov in predmetnikov v visokošolskem izobraževanju pedagoških delavcev. Zanimalo nas je tistih, ki učijo na začetku šolanja, od 1. do 5. razreda, ker vsi vemo, da takrat je eno glavnih ključnih področij za razvoj tudi navad, ne, zdravega, ne, torej gibalne aktivnosti redne, ne, torej nekega odnosa do lastnega zdravja in zdravega življenjskega sloga. No in smo pogledali pač načrte študijskih programov prve in druge stopnje na področju razrednega pouka, predšolske vzgoje in pedagogike. Šlo je za vsebinsko analizo, torej z najprej deduktivnim pristopom in potem induktivnim tudi in pa neke opisne statistike. Evo, in tole so pa rezultati. Takole, torej koliko predmet, torej to so na levo so navedena področja, ki so se pojavljala v načrtih, ja, torej gibalna aktivnost, kar tako lahko povemo, in šport, 75 predmetov se je nahajalo na teh analiziranih 20 študijskih programov, ne, smo, se imam tule 20, smo jih analizirali na treh univerzah, v Ljubljani, Mariboru in Kopru, in pet fakultet je bilo vključeno, skupaj je bilo 136 predmetov analizirano, no in od teh jih je bilo kar 75 je vključevalo torej vsebine gibalne aktivnosti in športa. Torej, če je, ki je poteka izobraževanje, ne, na katerem, ne, je to v največji meri. No, potem vidite na drugem mestu precej manj, ne, ampak okoli 20 je duševno zdravje in komunikacija vedenja, torej ta socialno, ne, socialni vidik duševnega zdravja je tudi kar zastopan. 15 učnih načrt predmetov je se osredotočalo na telesni razvoj in zdravje,
In na to varstvo okolja, ekologija, se tudi v zadnjih letih, sploh na eni univerzi, kjer so novejši študijski programi, je to bolj prisotno, in pa sam zdrav življenjski slog kot vsa področja. No, ampak na prvem mestu je pa vzgoja za zdravje, promocija zdravja, samo dva predmeta, na vseh analiziranih programih pa sta bila v celoti namenjena temu področju, ne, kar je malo. Tako in tukaj le lahko vidimo še po posameznih študijskih programih in po posameznih fakultetah, v kakšnih deležih so se pojavljali, ne, te vsebine. V največjem deležu v programu predšolska vzgoja, kar je zelo zanimivo, 31%, tretjina programa, na skupno povprečje je 20%, torej četrtina študijskega programa je namenjena tem vsebinam. Največ torej na predšolski vzgoji, kjer zlasti izstopa v Ljubljani in na Primorski univerzi, potem pa lahko vidimo na razrednem pouku, na drugi stopnji in pa predšolska vzgoja, druga stopnja, ne, 22%, v manjših deležih pa na študijskih programih pedagogika, ki so namenjene usposabljanju svetovalnih delavcev, ne, tukaj so v manjši meri, predvsem na prvi stopnji. Ja, zdaj te vsebine se pojavljajo, kot rečeno, samo dva samostojna predmeta, potem pa kot del vsebin ali pa kot del izbirnih vsebin, ne, torej tukaj izstopa gibalna aktivnost, pojavljajo pa se še prehrana, prva pomoč, nujna bolezenska stanja, ne, varnost v prometu, komunikacija, varstvo okolja, torej ta okoljski dejavniki zdravja. No, potem tretje so vsebine, ki so z drugega področja, torej psihologija, ki pa vključujejo tudi ene elemente vzgoje za zdravje, torej tukaj recimo duševno zdravje in počutje, vsaj v tretjinskem deležu, inkluzivna pedagogika, na primer učne težave, odklonsko vedenje, ne, in naravoslovni predmeti, kjer pa je tudi motorika, telesno zdravje, telesni razvoj, ne, te klasične vsebine so najbolj pri naravoslovnih predmetih. Zanimivost pod četrto skupino pa smo, nekako so se nam odkrili predmeti, ker za manjšo vključitev teh vsebin, vendar zelo pomembno ali pa zanimivo, na primer informacijsko-komunikacijska tehnologija so se pojavljale teme, kot so varnost uporabe digitalnih medijev, ne, ali pa tudi ergonomske vsebine, ne, etika oblikovanja zdravega delovnega okolja, strategije reševanja konfliktov, nasilje v družini, ne, odvisnosti, ne, in podobno. Torej so te vsebine tudi vključene v manjši meri. No, in seveda to je pač ena izhodiščna raziskava, zdaj v nadaljevanju načrtujemo še neko v živo, ne, torej z učitelji, da jih vprašamo, kaj počnejo, koliko delajo teh vsebin in kje jim primanjkujejo predvsem znanja. In pa tudi seveda ta njihov lasten odnos do gibanja, do športa, do skrbi za lastno zdravje, pa potem sama korelacija oziroma povezanost s tem, kar prenašajo do svojih učencev. No, in za zaključek seveda ta raziskava in vsebine zdravja odpirajo številna vprašanja, zagotovo. In eno izmed teh ključnih je, kar se mogoče niti jaz nisem danes toliko zelo natančno opredeljevala, ampak sigurno so, ali so te intervencije, ki se izvajajo v šolah, ki z namenom izboljšanja zdravja, ali res prispevajo k temu izboljšanju zdravja prebivalstva, ali v bistvu samo poglabljajo še to neko neenakost, zdravstveno neenakost, kar te izvajajo se na nekaterih šolah, nekaterih ne. Tudi poznamo rezultate teh intervencij, pri katerih se je zdravje udeležencev celo znižalo, torej je prišlo do tega obratnega efekta, ne, da se je poslabšalo tudi to. Torej, o tem se ne govori veliko, o teh manj uspešnih intervencijah, ne, torej, in seveda, kakšna je ta njihova splošna korist, ne, ali je pozitivna in katere vsebine bi veljalo še posebej nagovoriti. Ker kje je meja, ne, ko vzgoja za zdravje, ko nas nekdo prepričuje, kaj je dobro, kaj je zdravo za nas, ne, sploh ko gre za odrasle, kje potem prestopi v manipulacijo, ne, kdaj lahko, na primer pri nekom, ki, na primer, ko gre za zlorabo alkohola in tako, ne, torej kje je naša vloga in koliko lahko mi tu vplivamo, ne. In pa še zadnje vprašanje, ki se zelo odpira, je pa, kakšna je odgovornost nas, posameznikov, koliko mi lahko naredimo tukaj za naše zdravje, ali je vse res v naših rokah in
kaj je odgovornost tudi institucij zdravstvenega, športnega sistema, šolskega sistema. Tako, hvala lepa za vašo pozornost.